Pivka je prvi in edini proizvajalec mesa v Sloveniji, ki nudi stalni izbor piščančjega mesa slovenskega porekla iz skrbne reje 100% brez antibiotikov. To pomeni, da piščanci Pivka v celotnem času reje ne prejmejo nobene vrste antibiotika. Zaveza za skrbno rejo 100% brez antibiotikov predstavlja trajnostni prispevek Pivke za ohranjanje zdravja živali, narave in ljudi. Pivkino zavezo za skrbno rejo brez antibiotikov potrjuje tudi mednarodni certifikat družbe DNV, so iz družbe sporočili na tiskovni konferenci v Pivki. Ja, skrbna reja brez antibiotikov je neko logično nadaljevanje našega skrbnega dela, ki ga praktično vsa leta dokaj uspešno upravljamo kot rejci kakovostne perutnine. In nekako to je neka nadgradnja, ki je na več pobud se zgodila in jaz razumem, da je res to ena dobra usmeritev. Želimo si, da bi res to bil en tak uspešen projekt. Prizadevanja za vzpostavitev zdravega okolja za živali se v Pivki začnejo z dobro pripravo hleva in kakovostnimi matičnimi jatami ter enodnevnimi piščanci. Skrb za zdravje piščancev, brojlerjev je v Pivki bila vedno zelo prisotna in ena in na prvih mestih. Tega se zavedajo tako rejci in seveda tudi vse podporne službe, ki v tem procesu sodelujejo. Pa skrb za zdravje piščancev ne pomeni to dejansko zdravljenja in uporabe antibiotikov. Skrb se začne že pri vzpostavitvi takih pogojev, da zdravljenja kasneje niso potrebna. Se pravi, priprava objekta, čiščenje, razkuževanje, res temeljito, potem vzpostavitev odličnih pogojev, se pravi, pravilne temperature, odlično prezračevanje, dovolj krmilne površine, dovolj napajalne površine. To so vsi pogoji, ki zdravemu piščancu omogočajo optimalen razvoj, brez uporabe kakšnih dodatnih sredstev, se pravi v tem primeru antibiotikov. Pivkino obljubo skrbne reje 100% brez antibiotikov potrjuje tudi mednarodni certifikat vzrejeno brez antibiotika, Antibiotic Free STP 080, ki ga je Pivka pridobila kot prvi proizvajalec mesa v Sloveniji. Neodvisni strokovnjaki mednarodne organizacije DNV so certifikat Pivki podelili na osnovi podrobnega pregleda celotnega procesa Pivkine proizvodnje, od valilnice do vseh 60 rejcev Pivke in končne proizvodnje. Nekako logično, včasih, ko delamo nekaj dobro, rabimo neko zunanjo potrditev, no? In ravno to se je tudi v našem primeru zgodilo. Zavedali smo se, tudi zahvaljujoč raziskavam, ki smo jih opravili na to temo, da delamo dobro, da znamo zrediti piščance brez pomoči antibiotikov in v bistvu certifikacija je bila nekako logična pot. Certifikat je neko dodatno zagotovilo za kupce, potrošnike, da delamo prav, da smo transparentni in pa seveda velika zaveza za nas same, ki peljemo vse te postopke. Skrbna reja 100% brez antibiotikov je Pivkin prispevek k zmanjševanju uporabe antibiotikov v procesu reje živali. K spremembi načina uporabe antibiotikov že dalj časa poziva Svetovna zdravstvena organizacija in poudarja, da je odpornost mikrobov proti protimikrobnim zdravilom, kot so antibiotiki, eno izmed največjih globalnih zdravstvenih tveganj.